Nagradili so 6 dobrih projektov od 21 prijavljenih. Čeprav gre za projekt Centra za razvoj Litija, se niso omejevali na območje Združenja Srce Slovenije, kjer se povezujejo občine iz osrednje Slovenije, ampak sprejeli in nagradili prakse iz vse države. Med prejemniki je bil tudi dolenski Šentrupert z deželo Kozovcev. Dejansko dežela Kozovcev dobiva, mreko, eno ogromno prepoznavnost, tako da moram reči, da nad vsemi mojimi pričakovanji do konca januarja smo zabeležili že preko 5000 obiskovalcev, čeprav dežela niti še ni odprta. Občine, predvsem pa koncept inovativne lokalne skupnosti odpira povsem nove poligone, predvsem na področju mreženja in skupnih nastopov in iskanju nekih novih rešitev kot odgovor na ključno vprašanje, ki se danes na nivoju nekih skupnosti sploh pojavljajo. Različne inovativne pristope imajo tudi gostitelji tretje tovrstne konference, Ivančani. Dobro se je prijela znamka Prijetno domače, velike načrte pa imajo tudi na področju starostnikom prijazne občine. Mislim, da smo edina občina, ki ima ustanovljen svet župana za starosti prijazno občino. Združili smo vse, ki na tem področju aktivno delajo. Verjamemo v to, da z organiziranjem takih dogodkov spodbujamo občane, župane, institucije, podjetnike, da je vredno se povezovati, razmišljati o skupni prihodnosti. Tema tokratnega srečanja je bilo znanje in medgeneracijsko povezovanje. Prireditelji namreč smatrajo, da je to bistvo napredka.